politično prizorišče, da prinašamo nekaj drugačnega, zlasti zaradi tega, ker se nočemo deliti na leve in desne, ker ne gremo v politiko zato, da bi se prepirali, ampak gremo v politiko zato, da bi delali. Da bi delali in da bi tudi naredili rezultate, da bi reševali probleme, ki jih ima Slovenija ta trenutek. Vesel sem skratka. Če zmagate, boste premije vi ali gospod Šuštaršič? Glejte, do volitev je še kar nekaj časa. Sedele se ukvarjamo s programom, s kandidati. Veliko dela nas čaka še na kandidatih. Imamo še približno kak teden časa, da sestavimo kandidatno listo. Želimo res izbrati najboljše. Čas je kratek, zaradi kratkega časa se lahko primeri tudi kakšna kadrovska napaka. Tega ne bi želel, zato bom vso energijo v nadaljevanju posvetil izboru najboljših kandidatov za poslanke in poslanice. Vremo je še vprašanje. Zaradi tega, ker nihče, vsi vemo, da nihče od nas ne naredi nič slabega, vsi smo se že javno udejstvovali, nihče od nas v tem svojem javnom udejstvovanju ne naredi nič slabega, zato se ničesar ne bojimo. Če bo prišlo do negativne volilne kampanje, do nizkih udarcev, do blatenja, bomo preprosto to vrtili čez ramo in se s tem bomo ukvarjali. Mi se bomo ukvarjali s pozitivno zgodbo, ukvarjali se bomo s programom, z osebino, z iskanjem dobrih ljudi za ključna mesta. Mi gremo seveda na volitvah na zmago. Gospod Virant, kdo vam je plačal oba sestanka tukaj le v Monsu? Kdo vam plačuje prostore gospoda Oblaka, kjer je vaš volilni štab? Kako to financirate, ker praktično tukaj niste bili financiranje, financiranje se je pravzaprav šele začelo. Sedaj imamo odprt, torej najprej smo ustanovili društvo, društvo je odprlo ustrezen račun, začeli smo zbirati donacije fizičnih in pravnih oseb in te donacije se zbirajo. Zbiramo jih v višini pod zakonskim limitom, torej največ do 1900 evrov vzamemo donacije in vsakemu donatorju jasno in glasno povemo, da od nas ne more pričakovati v zameno za donacijo nobenega privilegija, nobene koristi, ampak samo normalno državo in dobro upravljeno državo. Teh donacij se bo nabralo veliko in takrat bomo lahko začeli seveda tudi plačevati vse račune. Pravno ste še zdaj nič plačali? S tehnikalijami se ne ukvarjamo. Za tehnikalije skrbi šef volilnega štaba, tudi Janko Janko. Lahko še eno vprašanje. Veliko vaših ljudi je izjavilo prave državne uprave. Ne bo država. Med našimi člani, med našimi kandidati so ljudje iz vseh sfer. Ne prevladujejo ljudje iz javne uprave. So ljudje iz gospodarstva, iz javnega sektorja, iz prostovoljstva. Imamo najprostovoljko leta 2009 recimo med našimi kandidati, tako da je ponudba zelo, zelo pestra. Imate pa tudi glavno tržno inšpektorico, pa direktorja agencije za javno naročanje in tako naprej. Se vam zdi, tudi, da bi lahko bili na ta račun očitki, da politizirate javno upravo? Ne. Družba je uravnotežena struktura. In jo sestavljajo javni sektor, zasebni sektor ali gospodarstvo in tretji ali nevladni sektor. Mi imamo med našimi ustanovnimi člani in med našimi kandidatkami in kandidati vse. Imamo veliko uspešnih podjetnic in podjetnikov v svetu stranke, kot drugem najvišjem organu stranke. Imamo kar nekaj ljudi, ki so se izjemno dokazali v gospodarstvu, kot je recimo gospod Štih, kot je recimo gospod Janko Jenko. To so izjemno uspešni podjetniki. Imamo gospoda Boskarola, ki je svetovalec izvršilnega odbora. Torej, izjemno močno je pri nas podarjena ta podjetniška nota. Pobrali smo pa tudi dobre, uspešne ljudi iz javnega sektorja. Recimo dr. Markovičeva, izjemno spoštovana nekdanja strokovna direktorica kliničnega centra, oseba z izjemno avtoriteto v zdravstvu. Tisti, ko ste rekli, ne, direktori iz javne uprave, nekaj tudi takšnih, vendar samo tisti, ki so v svoji praksi pokazali, da je lahko javna uprava kvaliteten, prijazen in učinkovit servis za stranke.